danas u Pomurskem dnevniku. Tekli za mir na svetu. Žiga Horvat peti na svetovnem prvenstvu. 33-letnik ni umrl nasilne smrti. Nova kolesarska steza povezuje naselja. Vreme jutri bo pretežno oblačno. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Plamenica miru, ki potuje iz države v državo, se je v okviru teka svetovne harmonije ustavila v občini Cankova. Gre za globalni štafetni tek s plamenico, ki simbolizira univerzalno stremljenje po bolj harmoničnem svetu. Idejo zanje leta 1987 dal bangladeški vizionar Sri Chinmoy. Plamenico miru so si na mostu čez Kučnico na mejnem prehodu Gerlinci-Pölten izmenjali slovenski in avstrijski tekači. S plamenico v roki se je skupina tekačev podala na pot. Gre za tradicionalen tek v občini Cankova, ki je letos potekal že desetič. Leta 2007 sem bil s strani tekačev harmonije miru nagovorjen. Župan, najdete v vaši občini neko točko, ki je včasih mogoče v zgodovini ljudi razdvajala, mi je povedala ena gospodična, in neko točko. In sem jaz povedal, Tina, počakajte 5 minut, vas pokličem nazaj. In ko sem odložil telefon, sem v sekundi takoj mi je misel priplavala na most med Gerlinci in Pöltnom, med danes občino Cankova in občino Klöh, med Republiko Slovenije in Avstrijo. In sem takoj poklical, sem vedel, Tina, jaz že točko, ki bo povezovala in bo razglašena za točko harmonije in miru, imam. To je most, kajti most mora biti povezovati dve obali reke, in je velikokrat žal zaradi zgodovine, politike, nekih neprijaznih časov razdvajal, tako da sem vesel, da se prijatelji teka harmonije vsako tretjo nedeljo v oktobru obnavljamo in s tem nekako, kot mi majhni ljudje, pričujemo za mir. Vsako leto plamenica miru obišče več držav, z njo tekači pretečejo več 1000 kilometrov. Tek miru pomeni, da tečemo v štafeto, se pravi, da je to tek, kjer predajamo plamenico iz rok v roke. Namenjen je pa temu, da se spomnimo, odkot pravzaprav prihaja mir, da smo pravzaprav mi tisti, kjer se mir začne, v nas, globoko v nas, in šele takrat, ko ga sami občutimo, takrat ga lahko tudi delimo drugim. Tekači obeh držav so se srečali na mostu čez Kučnico na mejnem prehodu Gerlinci-Pölten. Gre za most, ki je postal simbol združevanja in neločevanja, kot je to bilo nekdaj. Lahko greš brez skrbi, ni se te treba bati zdaj, da bo tu nekaj narobe s sabo, neko, ki je prej bilo, neko se vse s to strahom šel. Dejansko je prav lepo, pa se dobro počutimo zdaj tu. Ki smo sosedje na meji, ne? Die hat den Herrn Bürgermeister von Cankova so fasziniert, dass auch ein sogenanntes Peace Blossom einweihen wollte, wo Frieden sich entwickeln kann. Und die Gemeinde Klöch hat die Einladung eingenommen und sie haben sich 2007 hier zur Einweihung getroffen. Und um diese Freundschaft, diese nachbarschaftliche Freundschaft immer aufrechtzuerhalten, treffen wir uns jedes Jahr hier an dieser Brücke. In ravno to je sporočilo teka miru, da narodi med sabo ne bi imeli meja. V znamenje miru so v zrak spustili golobe, kip dečka pa bo na mostu med državama tudi prihodnje generacije opominjal na mir, prijateljstvo in harmonijo. Minuli teden je v Katarju potekalo svetovno prvenstvo v kolesarstvu. Člani slovenske mladinske kolesarske reprezentance so dosegli odličen uspeh. Kar trije so se uvrstili med prvo osmerico. Žiga Horvat, član kolesarskega kluba Tropovci, je zasedel 5. mesto. Žiga je danes v našem studiju. Lepo pozdravljen in čestitke seveda. Hvala. Povej mi, kaj ti pomeni 5. mesto na svetovnem prvenstvu? Ja, to 5. mesto mi pomeni zelo dosti, ker smo se pripravljali na to dirko celo sezono in je pač dokaz, da smo delali dobro in smo zelo zadovoljni. Kako je potekala sezona, kako si zadovoljen morda s to sezono? Ja, za sezono sem zelo zadovoljen. Imel sem 1 zmago, imel sem tudi nekaj drugih mest na svetovnem pokalu in sedaj še to 5. mesto, tako da ja,
dobra popotnica za naslednje leto. Kako je potekala dirka morda v Katarju? Ja, dirka je bila zelo zahtevna, bilo je zelo vroče, okrog 40 stopinj, tako zelo zahtevno. Bilo nas je okrog 190, tako da zahtevno in sem zadovoljen. Je to vrhunec tvoje letošnje sezone in pa tudi verjetno tvoje dosedanje kariere kolesarske? Ja. Bi lahko je tako rekel? Ja. Kaj te čaka v prihodnje? Sicer leto zaključuješ med mladinci in se seliš v kategorijo mlajših članov. Kaj to pomeni? Kakšno so pričakovanja? Ja, prvo leto se bom verjetno učil samo, ker je to velik preskok med profesionalce. Bom v klubu Adria Mobil in pričakujem, da se bom hitro razvil. Kako potekajo morda treningi sedaj? Koliko treniraš v kolesarskem klubu Tropovci? Ja, treningi se razlikujejo večinoma samo v dolžini. Treniram itak že 6-krat na teden, tako da bojo treningi samo daljši. Intenzivno so verjetno isto. Se morda treningi razlikujejo od tega, kam se odpraviš na dirko? Ja, seveda. Sedaj, ker je v Katarju bila samo ravnina, sem pač treniral samo ravnino. Če pa ima proga kakšne hribe, pa potem treniram na hribih. Sicer ta vikend zaključuješ sezono, kaj potem? Počitek? Ja, v nedeljo je zadnja dirka. Kje? V okolici Ljubljane. Potem po tej dirki pa seveda nekaj tednov počitka, potem pa priprave na novo sezono. Kako usklajuješ dejansko šolske obveznosti, pa treninge, šport? Ja, zaenkrat mi še kar uspeva. Imam status športnika in tudi profesori so zelo prilagodljivi, mi pomagajo, tako da ja, mi uspeva. Tako da boš tudi v prihodnje vztrajal pri kolesarstvu? Ja. Zakaj te morda kolesarstvo tako privlači? Ne vem, privlači me, mislim, spremljal sem ga že, preden sem začel trenirati. Sedaj pa treniram že 5 let in mi je zelo všeč. Kaj so tvoje cilji? Ja, moji cilji so biti dober profesionalni kolesar, enkrat priti na Tour de France in take velike dirke. Hvala lepa, Žiga, da si se ustavil v našem studiju in seveda uspešno še naprej ti želimo tudi mi. Hvala vam. Že pred časom smo poročali o nevarnem semaforiziranem križišču z zavijalnimi pasovi pri trgovini Živex v Murski Soboti, kjer ni bilo kolesarske steze do že obstoječega pločnika pri pokopališču v Markišavci. Danes je potekala uradna otvoritev kolesarske steze. Mestna občina Murska Sobota je v sodelovanju z Direkcijo Republike Slovenije za infrastrukturo uredila perečo prometno problematiko in sicer prometno varnost pešcev in kolesarjev od novega semaforiziranega križišča na državni cesti do naselja Markišavci. Gre za okoli 175 metrov podaljšene kolesarske steze, ki je tako povezala Markišavce z mestom. Mestna občina Murska Sobota je po besedah župana Aleksandra Jevška za projekt odštela okoli 60 tisoč evrov. Župan je še dodal, da si prizadevajo za večjo varnost pešcev in kolesarjev. Zato imajo v načrtu ureditev tudi krožišč po Murski Soboti ter podaljšanje kolesarske steze od Živeksa do BTC-ja Murska Sobota. KTM-o ambasador in stunt motorist Rok Bagoroš je prvi profesionalni motošportnik v zgodovini, ki je obiskal Palestino in nastopil pred 6000 glavo množico. Ko je letos maja Rok Bagoroš obiskal Izrael in tam nastopil s svojim spektakularnim rokom šovom, so se na njegovih socialnih omrežjih pojavili nestrpni komentarji njegovih palestinskih sledilcev. Roku ni bilo lahko, a k sreči se je proizvajalec motociklov KTM odločil, da se razširi še na palestinsko območje. Ko gostujem po svetu, navadno vem, kaj pričakovati glede Palestine, pa sem bil v čisti negotovosti, je pred nastopom povedal Rok. Dan po šovu se je Rok odpravil v Betlehem, rojstni kraj modreca, reformatorja in odrešenika Jezusa Kristusa, v najnižje ležečem mestu na svetu Jerino ter v izraelski del Jeruzalema. Rok Bagoroš, ki v tujino ne odhaja več zgolj kot gost večjih prireditev, temveč kot nosilec lastnega šova, okrog katerega rastejo potem tudi drugi dogodki, je kljub 5 minutam slave z glavo že v naslednjih projektih, z nogami pa trdno na tleh.
Njegova največja želja je, da bi bila naslednjič, ko bo obiskal Palestino, med motoristi na shodu tudi kakšna motoristka. V četrtek smo poročali, da je na pomurski avtocesti prišlo do nenavadne nesreče. Na mostu čez reko Muro v smeri proti Mariboru je namreč bil najden mrtev 33-letni moški. Zdaj so znani tudi rezultati sodne obdukcije. Prve informacije policije so bile, da je neznanec hodil po vozišču in je vanj trčil neznani voznik neznanega motornega vozila, ki je s kraja nesreče pobegnil. A kmalu zatem so policisti ob avtocesti, kjer je do nesreče prišlo, našli okrvavljen nož. Krvave sledi domnevnega plezanja so bile tudi na stekleni ograji. 33-letnik naj bi svoj avtomobil pustil parkiran pod mostom, kjer so bile še vedno vidne sledi gum. Moški naj bi stekel po hribu navzgor vse do avtoceste. Kriminalisti policijske uprave Murska Sobota so na podlagi ogleda kot vzrok smrti izključili možnost kaznivega dejanja. Po odredbi preiskovalnega sodnika okrožnega sodišča v Murski Soboti je bila opravljena sodna obdukcija pokojnega, pri kateri ni bilo najdenih znakov nasilne smrti. Zato je tuja krivda izključena. Včeraj je v Ljubljani potekala dražba za 50-odstotni delež v Pomurskem tehnološkem parku. Kdo vse se zanima za Pomurski tehnološki park, razkrivajo kolegi sobotainfo.com. Mi pa si ob koncu poglejmo še kratke novice. Pa si ob koncu spoštovane in spoštovani poglejmo še, kakšne vremenske spremembe se nam obetajo v prihodnjih dneh. Danes je bilo oblačno in deževno. Opoldne so najvišje temperature izmerili v Lendavi, kjer je bilo 9 stopinj Celzija. Stopinjo manj je bilo v Radencih in v Murski Soboti, na Goričkem pa je samodejna merilna postaja pokazala 7 stopinj. Jutri bo pretežno oblačno, zjutraj bo ponekod tudi megleno. Dopoldne bo večinoma suho, popoldne pa bo na severozahodu države pričelo deževati. Najniže jutranje temperature bodo od 5 do 11, najviše dnevne od 8 do 13, na Primorskem okoli 16 stopinj Celzija. V Murski Soboti in v Mariboru bo jutro oblačno in megleno. Jutranje temperature se bodo gibale okoli 9 stopinj Celzija. Čez dan se bo nekoliko razjasnilo, termometri bodo pokazali okoli 12 stopinj Celzija. V četrtek bo oblačno in deževno. Meja sneženja se bo spustila do nadmorske višine okoli 1400 metrov. V severnih krajih lahko tudi nižje. Zapihal bo severovzhodni veter. Hladno bo, saj bodo temperature čez dan se povzpele le do 9 stopinj Celzija. V petek bo pretežno oblačno, že v soboto bo na nebu več jasnine. Toliko smo vam, spoštovani, pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Bodite z nami tudi jutri, ob istem času, na istem programu. Sicer pa preživite, kar se da, lep večer še naprej. Nasvidenje.